Gospod župan Franci Rokavec, lepo pozdravljeni v tokratni oddaji Župan pred mikrofonom. Lep pozdrav tudi vam in spoštovanim gledalkam in gledalcem. Ozriva se spet malo nazaj, mislim, da ne mine oddaja, da ne bi govorila o poplavah. Danes se bova posvetila njihovim sanacijam. Ja, predvsem so zdaj ključne aktivnosti v tem, da poskušamo čimprej sanirati poškodovano infrastrukturo. K sreči, no, do konca tega tedna bo zaključena začasna sanacija visečega mostu v Jevnici, v povezavi Jevnica Senožeti čez reko Savo, tako da pričakujemo, da bo konec tedna že stekel promet čez most, tako da je ta, se pravi, saj eno osko grlo na zahodnem delu občine že, bi rekel, odpravljeno, ker je zagotovo povzročil kar nekaj težav v tej povezavi po lokalnih cestah do Las ali pa na drugi strani do Kresnic. Čaka pa nas zdaj druga, se pravi, drugi projekt, to je sanacija visečega mostu na Savi pri Litiji čez reko Savo. Pričakujemo, da bomo do konca tega tedna, začetku prihodnega tedna, zaključili s postopkom izbire izvajalca in potem čim hitreje, v začetku prihodnega meseca, že pristopili k sami izvedbi. Upajmo, da bomo dobili ustrezne ponudbe in da bomo dejansko lahko potem v po naši oceni, po eni v dobrih dveh mesecih tudi naredili sanacijo tega prepotrebnega poškodovanega mostu. Prav tako smo pa zdaj v fazi izdelave potrebne projektne dokumentacije za vse ostale druge prioritetne projekte, ki so predmet sanacijskega programa, se pravi sanacija poškodovane ceste Litija-Sava z ureditvijo protipoplavnih ukrepov, predvsem opornega nasipa pri naselju Sava pri Litiji in pa izboljšanje, se pravi, nadzidava opornih zidov tukaj v mestu Litija. Prav tako smo sredi projektiranja, se pravi, obnove poškodovane sekundarne kanalizacije na stavbah tukaj v mestu Litija in pa v zaključni fazi je tudi projektiranje odvodnika v Kresnicah. Ter projektira se tudi sanacija poškodovanih delov kulturnega centra na stavbah. Vsi ti projekti po naši oceni ne bi tam do spomladi bili zaključeni in potem sledi tudi sama izvedba vseh teh aktivnosti. V teh dneh pa smo pristopili tudi k naročilu potrebne projektne dokumentacije za nov nadomestni most Jevnica-Senožeti. Gre pa seveda za umeščanje nadomestnega mostu ob tem visečem mostu, zato, da bomo najdeli eno dolgoročno kvalitetno rešitev ustrezne prometne povezanosti med naseljem Senožeti in pa Jevnica. Zagotovo je ta načrt sanacije po poplavah eden izmed, se pravi, ključnih ukrepov, ki seveda bo tudi imel svojo potem pomembno težo pri spremembi proračuna za leto 2024 in pri pripravi proračuna za leto 2025. Ko sva ravno pri proračunu, na prihodnji seji boste obravnavali tudi rebalans proračuna. Ja, predvidevamo, da bomo že na seji 21. februarja obravnavali prvo branje rebalansa proračuna za letošnje leto.
In tako kot sem že omenil, ne, poglavitna se pravi preokupacija tega proračuna bo predvsem se pravi izvajanje sanacijskega programa po poplavah in seveda tudi julijskih neuri v lanskem letu. Poleg tega je potem še seveda zaključevanje izgradnje nadomestnega izobraževalnega objekta v Hotiču. Zdaj, naša skrb je, da bi do konca letošnjega leta lahko izvedel projekt do konca prve faze, ki bi pomenil, da bi dejansko bila lahko šola nared za vselitev do konca leta. V prihodnem letu pa bi nam še potem ostala tako imena zunanja ureditev, rušitev obstoječe šole, stare šole z ureditvijo, se pravi parkirišč na tem mestu in potem zraven še ureditev zunanjih športnih, rekreacijskih površin za potrebe, se pravi šole in pa seveda tudi samega kraja Hotič. Potem rebalans proračuna in tudi proračun za leto 2025, ki bi pa sledil potem na naslednji seji, bo seveda v večji meri tudi namenjen drugemu zelo pomembnemu projektu, ki se bo začel izvajati že v letošnjem letu, to je začetek izgradnje kanalizacije s čistilno napravo v naselju Kresnice, skupaj z vzporedno gospodarsko infrastrukturo. Gre najprej za projekt prve faze, za katerega ocenjujemo, da bo potrebno poiskati rešitve, predvsem glede financiranja. Tukaj smo v zaključni fazi, kjer gre za projekt sestavljen iz večjih okvirov financiranja in na drugi strani tudi celovite obnove sporedne gospodarske infrastrukture in za katerega bo potrebno večletno financiranje od se pravi leta 24, pa tja do leta 27, se pravi približno 4 leta, da bo zaključena ključna prva faza, ker je za približno večmilijonski projekt, zato bo potrebna tudi največja pozornost v predlaganem proračunu. Potem v predlaganem proračunu 24-25 je tudi lastna udeležba za izgradno sončnih elektrarn na objektih javne infrastrukture v občini Litija. Tukaj načrtujemo, da bo prišlo tudi do ustreznega razpisa na ministrstvu za okolje, prostor in energijo. Prav tako načrtujemo, da bomo v letu 2025 lahko že tudi koristili sredstva iz dogovora za razvoj regij. Gre za se pravi kohezijska evropska sredstva, kot so širitev vodooskrbe vodovodnega sistema Litija Šmartno, izgradnja in pa dograditev kanalizacije Litija z Litija za Gorica Breh in pa se pravi projekti zelene infrastrukture ter pa kolesarske povezave. Tukaj pa predvsem želimo nadaljevati in širiti to povezavo Litija, Kresnice, Jevnica in potem v povezavi z proti občini dol se pravi, krepiti to kolesarsko povezavo med mestom Ljubljana, Litijo in potem naprej proti Zasavju. V teh dneh slišimo, da se stroški gradnje železniške postaje v Ljubljani močno da so se dvignili. Železniška postaja se bo urejala tudi tukaj v Litiji. Kako je z njo? Ja, zdaj je za železniško postajo podpisana pogodba z izvajalcem, se pravi cestnim gradbenim podjetjem Novo mesto. Naj bi v začetku prihodnega meseca bila uvedba v delo. Projekt je sestavljen iz dveh delov. Eno je
ureditev, se pravi novih tirov, se pravi za ta tako manji primestni promet, Ljubljana, Litija, na drugi strani ureditev ustreznih sistema, dvigal za dostopanje na posamezne perone, potem ureditev celotne signalizacije na železniški postaji. Drugi del projekta pa vsebuje tako manje del park in trajda, se pravi vsebino ureditve celotnega parkirišča na železniški postaji, se pravi tudi sistemom avtobusnega obračališča, sistemom izposoje, se pravi koles in pa ostale infrastrukture. Gre za eno, če temu lahko rečemo, tretjo vhodno točko v mestu Litija in pa z sistemom, se pravi tako enega izvoza iz tega parkirišča v smeri proti parkirišču Hofer-Tuš oziroma samega, proti samemu krožišču na G2-108 na tem območju. Ta del pa je bil razpisan po tako imenovanem sistemu rumene knjige, se pravi, da ga je treba še projektno izdelati projektno dokumentacijo za izvedbo del in bo verjetno v samo izvedbo vstopil šele potem naknadno, se pravi verjetno v drugi polovici letošnjega leta, tam zima spomladi prihodnje leto, kjer projekt se tako in tako izvaja v letošnjem in prihodnjem letu. Na občini zdaj že pripravljamo predlog priprave nadomestnih parkirišč že čas, ko bo motena, se pravi uporaba zdajšnjega parkirišča na železniški postaji, zato da bomo najdeli ustrezne rešitve, ker se moramo zavedati, da je Litija četrta največja postaja po dnevni dinamiki, se pravi migraciji potnikov. Zato je tukaj še pač pomembna posebna pozornost ureditve ustreznega režima, ki bo moral biti spostavljen za ta čas same gradnje. To je sicer državni projekt, kar se tiče sredstev. Ja, v tem trenutku je to financiranje Republike Slovenije. V tem mesecu so nas doletele kar konkretne snežne padavine. Izpad elektrike smo beležili praktično po celem Zasavju. Kako je bilo tukaj v Litiji in pa kakšne so bile posledice? Ja, najprej je mogoče fajn, da je samo malo zime prišlo tudi v naše kraje, kjer smo zagotovo pogrešali to snežno edilo, ampak kljub vsemu naredile pa kar nekaj tegob in težav, predvsem na elektrodistribucijskih omrežjih. Zagotovo je največji problem izpostavljen v zadnjem obdobju, predvsem ta povezava med, se pravi, Elektro Ljubljana okolica, med, se pravi, omrežjem Dolsko, Senožet in potem naprej proti Jevnici, kjer gre za povezavo na kar zelo problematičnem območju, kjer je strmo območje in hkrati tudi območje, ki je posledično ob ali obilnem sneženju, ali eventualnem žledu ali vetrolomu podvrženo zelo verjetnim posledicam poškodb, se pravi, da se podre drevo na omenjen daljnovod. Zato upravičeno pričakujemo od pristojnih, skupaj tudi za sosedno občino dol pri Ljubljani vodimo aktivnosti, da bi ta del, približno gre za dolžino 700 metrov tega daljnovoda, pokablili in to čim prej. Drugi del je bil rešen po poplavah lansko leto. Gre za območje med reko Savo in pa naseljem Jevnica, kjer je tako imenovano širše poplavno območje in
so bili drogovi večkrat podvrženi, se pravi, vodni ujmi in celotno območje krajevne skupnosti je ostalo večkrat brez električne energije. Tako da grejo zdaj ukrepi v to smer, saj narekujemo Elektro Ljubljana in Trbovlje, da bi šli v pokablitev tega dela, se pravi med Dolskimi in Senožeti, na drugi strani pa, da bi zračno povezali približno razdaljo slabih 300 metrov na vrhu Golišč, kjer se pa skoraj da že zdaj stikata tako imenovani elektrodistribucijsko omrežje iz Ljubljane okolice in pa na drugi strani iz Elektro Trbovlje in bi za to povezavo lahko preprečili daljše izpadanje na območju krajevne skupnosti Jovnica električnega omrežja ob eventualnih izpadih, dokler se ne izvede ta rešitev preko pokablitvi. Vsekakor je pa treba to rešitev narediti tudi zaradi tega, ker je potem omrežje med Jevnico in pa Goliščami in Jevnico in Kresniškimi Poljanami spet po tako enem pobočnem predelu, ki je tudi podvrženo večjim, se pravi, verjetnostim za padanje drevja na, na daljnovod ob takih vremenskih razmerah. Osnovni problem, ki ga pa imamo in ki bo zdaj tudi izpostavljen, je potem, da moramo obvezno pridobiti za strani elektra podjetij ustrezne dogovore oziroma protokole, kako obveščati javnost glede izpadov, da se bo lahko ljudje samozaščitno ustrezno odzvali na take primere, se pravi ustrezna obveščenost, ki tokrat zagotovo ni bila ustrezna, in da bo na nek način v končni fazi škode zaradi izpada čim manj. Za konec pa preidiva malo k lepšim temam, bolj sproščenim. Mesec februar je mesec kulture. Letos bi lahko rekli, da sta na kupu kar dva praznika, in sicer kulturni praznik in pa litijski karneval, ki je pa na nek način tudi praznik tukaj v Litiji. Ja, se te zadeve se kar malo med seboj prepletajo. Seveda, začeli bomo najprej že v soboto 3. februarja z kulturnim praznikom na Geosu, tradicionalna prireditev, in že to je en tak lepo povabilo za sobotno popovne na Geos. Sledil bo potem dejansko vsakoletna osrednja prireditev ob kulturnem prazniku v naši dvorani na stavbah 7. februarja zvečer z sveda prireditvijo Kultura smo ljudje. In pa potem sveda bolj ta, se pravi, že tradicionalni pustni karneval in dogodki ob letošnjem pustu, ki bo zagotovo dosegali svoj vrhunec na soboto 10. februarja, najprej v dopoldanskem času z tako že, se pravi, najprej z ocenevanjem pustnih krofov, na to z zelo obiskanim vsakoletnim pustnim živžavom v naši športni dvorani. Sledi potem ob 15. uri karneval, tudi letos je zelo pestro zanimanje za sodelovanje na samem karnevalu pustnih skupin. In pa potem zvečer zabava, pustna zabava v športni dvorani. Tako da že zdaj zelo lepo vabljeni na naš karneval tudi v soboto 10. februarja. Gospod župan, najlepša hvala. Hvala tudi vam in vse dobro.